takole, odločili smo se tam nek mesec v januarju, da bi nas pač, bomo kar rekli, naš mentor poučil malo glede špagljanja. In potem smo pagli mi tu notri in nastala so ta dela. Res je, da mislim, da sta ne 3-4 dela, ki niso bili na temu špagli, ampak so že pač ta naše kolegice te slike ali prodale ali oddale. 13 slikarjev se nas tu predstavlja, 26 del je. To je nastajalo, tako sem rekel, od meseca januarja pa tam nek do meseca maja. Res je, da mi še delamo, tudi čujemo včasih, da nič ni čut v nas. Mi delamo tudi poleti, tudi leto smo kar en par projektov speljali, zdaj imamo novega. Tako da smo skozi v nekem gibanju. Res je pa, da nismo skozi nek v medijih. Upam, da bomo danes preživeli en lep, bom rekel, umetniški večer. Želim vam prijetno druženje, pa potem eno pogostitev. Res je pa, da bi se tudi zdaj, ker bi niso mesta zahvalil gospe Pevec Faniki, ki jo nekaj pripravila, pa gospe Padovac, pa drugi gospe Pevec. Skratko, vsem najlepša hvala, ki ste nam pomagali v takom kratkem času, da smo ta projekt spodali, ker smo imeli zdaj eno tako gužbo še na temo drugih stvari in res še enkrat najlepša hvala vsem skupaj.